Še do nedelje bo v Mariboru potekalo svetovno mladinsko šahovsko prvenstvo, na katerem se bo med seboj pomerilo kar 1600 mladih šahistov. Zaključno prireditev pa naj bi obiskal eden najbolj znanih in najboljših šahistov, Garri Kasparov. Še več zanimivostmi pa bo to jutro postregel organizator prvenstva, Georg Mor. Dobro jutro želim. Dobro jutro. To svetovno prvenstvo je najštevilnejše in najobsežnejše, do zdaj se mi zdi, da nasploh, skoraj da ni države na svetu, ki ne bi bila zastopana. Ja, res je. Se pravi, Maribor je obiskalo, zdaj se že tukaj skoraj teden, 1600 mladih šahistov, še skoraj enkrat toliko njihovih spremljevalcev, trenerjev, staršev, iz skoraj 100 držav sveta, iz vseh velikih držav, iz vseh kontinentov, vseh veroizpovedi, vseh barv kože, se pravi, tu imamo res pisano druščino, se pravi, vse, kar je pomembno, je tukaj. Mi smo zelo ponosni, to je pravijo največji šahovski dogodek vseh časov, po množičnosti, kakovosti seveda, to je mladinsko prvenstvo, ampak res dogodek je veličasten, pod Pohorjem je res prava šahovska vas. Zanimiva je tudi starost teh tekmovalcev. Najmlajši šteje dobrih 5 let, najstarejši seveda 18, ker je navzgor omejeno. In teh rosno mladih pravzaprav šahistov niti ni tako zelo malo. Ne, seveda, to je mladinsko prvenstvo, mi imamo tukaj prvenstvo. No, pa govorimo vseeno, ne, otrok je star 5 let in pol in je na svetovnem mladinskem prvenstvu. Ja. No, to je pač šah. Jaz vem, da še niti pisati nisem znal. Ne? Dobro, šah ponuja to možnost, imamo odprto kategorijo do 8 let. Se pravi, najmlajše svetovne prvake bomo dobili v nedeljo v kategoriji do 8 let, se pravi, ni omejeno. Otroci se normalno naučijo šaha lahko s 4 leti, recimo 4,5, tisti malo bolj nadarjeni, evo, s 5 že pridejo do svetovnega prvenstva. V tej svoji kategoriji, sploh v Aziji imamo dosti takih primerov, ker v Aziji zelo forsirajo že zelo mlade, da igrajo, ne vem, tam Vietnam, Indija. V glavnem, še v tistih deželah, kjer je šah jemljajo kot priložnost življenjsko, se pravi, da šahom priješ svet. Drugje, bolj v zahodnem svetu, nam bližjem, v teh kulturah pa začenjamo šahom 6, 7, 8 leti in potem ga skušamo v šole uvesti, da bi pač vzgojno vplival in pri kreativnosti, pri razvoju vseh teh stvari. In tu je odločilni dejavnik med 8 in 11 letom, tako da... Pri 8, od 8 do 11 leta v glavnem moramo začeti igrati šah, da smo potem lahko še velemojster. Ja, mirno smo lahko še velemojster, tudi čez 11 leti začnemo, čeprav ni ta lahka pot, ne. Tukaj je 1600, dosti več, kot je na svetu sploh velemojstrov in je redko komu uspe, ampak seveda določenim uspe, to je to. Med drugim je uspelo postati velemojster, tudi vam. Še ena novost je na tem svetovnem mladinskem prvenstvu. Uživo, neposredno, pravzaprav preko kamer, je možno spremljati čisto vse partije. Kaj pa na licu mesta, da bi šli vzpodbujati morda kakšnega, ne, mladega Garrija Kasparova? Glejte, šah je disciplina, ko je malo specifična. Tu ni navijačev, ni neposrednih, ne. Oni, se pravi, to je disciplina, ki zahteva veliko zbranost, veliko koncentracijo in predvsem zahteva popolno tišino. Teda naša turnirska dvorana je od 3 do 7 v tišini, v športni center Draž, kjer imamo glavno dvorano, tam šahira jih 1300 naenkrat. To je res impresivna slika, se pravi 1300 šahistov, sodniki in tišina ni to premikov. Se da seveda videti tudi preko spletnih kamer. Ja, preko spletnih kamer, mi prenašamo dogajanje ven. Zdaj vsi gledalci, ki bi prišli ali bi želeli priti, imamo prizorišča torej v Drašu, v Habakuku, v kongresnem centru, pa v prireditvenem šotoru. Tam so skrini postavljeni pa platna, tako da si vsak lahko ogleda neposredno, kaj se notri v bistvu dogaja. Načeloma je uživo. Je uživo, je pa s pregrado, bi rekel, ker jih pač ne smemo malih motiti, da se lahko čim boljše skoncentrira. Še preden greva na nagradno igro. Šah je šport ali ni šport? Glejte, šah je taka disciplina, ko vsebuje v sebi mnoge elemente. Ne? Šahisti ga najbolj dojemamo kot šport, ker je pač organiziran in tekmujemo v športnem nekem duhu. Na teh prvenstvih pa to. Zdaj pa šah ima dosti nivojev, ne, od velemojsterskega do ljubiteljskega in je eni ljubitelji ga jemljajo kot neke umetniške stvaritve, uživajo v njem, se pravi kot umetnost. Spet drugi šahisti, ki vejo, koliko je tu truda pa študija vloženega, da si dober, ga jemljajo kot znanost.
in tako dalje in tako dalje. Najboljše, da rečemo, da je kar šport in znanost tako. Hkrati. Čas je za nagradno igro. V današnji nagradni igri s profesorjem abecednikom boste ponovno morali ugotavljati besedo, sestavljeno iz petih črk. Nagrada za pravilen odgovor pa je gorčica podjetja Apis Vita. Telefonska številka 090-936-032. Seveda pa je današnja beseda povezana s čim drugim kot šahom, kot pomoč pa je ponujena zadnja črka in ta je J. Še preden bova pa v bistvu sprejela telefonski klic, mimo grede lahko kar pokličete, ko bova čakala na tale telefonski klic, pa vas bom jaz kot velem mojstra izval na eno kratko dvominutno partijo šaha. Se se da končati v tem času, ne? Če bote ustrezno igral. Če bom ustrezno slabo igral. Ker izvolite, bele figure ponovadi začnejo, ne? Glede na to, da ste gost, imate prednost. Prav. Ne, šah. Imamo telefon. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdravljeni. Rozika tu. Rozika. Ja. Torej, profesor abecednik je skril črk, besedo, zadnja je J, povezana je s šahom. Dobro. Ja, povejte. Kralj. Pravilno, gospa Rozika. Ja, nagrada je vaša, ja, spremljate dobro. Šah. Hvala. Ja, gospa Rozika, igrate šah? Ne. Ja, ne. Prej nismo, ko smo mladi bili, zdaj sem prestara, ne moram več tak misliti. Hvala lepa, gospa Rozika, gorčica podjetja Apis Vita. Je vaša, ja. Če se vrnem na to... Mogoče ne poznam ravno najbolje teh pravil, ali pa jaz vam lahko zdaj vzamem, ne? Jaz pa vam kralja. A ja, ojo. Mislim, da bo ta partija kmalo zaključena. Je že. a je že? A ja, no prav. Pa kdaj drugič. Najlepša vam hvala za obisko studio. Hvala. Pa lepo vse imejte. Hvala za povabilo.